Рецепт чоколадных маффинов есть следующий. 4 яйца. 200 граммов сладкорья. 100 миллилитров млека. 100 миллилитров олчного экстра-девичьего оля. Арома. Пецильный прашек. 400 граммов моки. И чоколада. Позачнимо. Найпрей у посоду. Бомо разбили. Уса 4 яйца. Степемо их, доклер не добимо пено. Лако порабите туди электричный мешальник. Додамо 200 граммов сладкорья. Ponovno pomešamo. Sedaj bomo posodo zlili najprej mleko in še malo pomešali, da to pa še olje. Sedaj dodamo še aromo. In še ponovno mešamo. Pecilni prašek dodamo k moki. In z roko malo pomešamo. Sedaj bomo moko in pecilni prašek počasi dali v posodo in mešali. Na koncu dodamo še čokolado. Sedaj, ko je testo pripravljeno, prižgimo našo peč. Naj bo nestatična in jo prižgemo na, damo na 180 stopinj. Nato vzamemo naš pekač, aluminija slonček in kvadrat izrezan iz papirja za pečenje. Najprej damo lonček v pekač, položimo papir in s pestjo provremo, tako da papir modeliramo na podlagi lončka. Sedaj z zajemalko za sladoled ali pa tudi z žlico vzemimo naš testo in dodamo. Ta proces nadaljujemo z vseh ostalih 11 mafinov. Na koncu pa lahko tudi dodamo kakšen košček čokolade tudi na vrhu. Sedaj, ko smo napolnili naš pekač, ga damo v segreto peč za 25 minut. S podolgovatim zobotrebcem si pomagamo, da vidimo, če so mafini v notranjosti spečeni. Če vidimo, da je konica suha, so mafini pripravljeni.
tem receptom upam, da se boste tudi vi posladkali, kot se posladkamo mi včasih doma. Vam želim vesel Božič in srečno novo leto!